Občina in turistično društvo sta načrtovala strnjeno dogajanje v dveh dneh, 21. in 22. avgusta. Ker pa sta povabila k sodelovanju tudi vsa delujoča društva in skupine in je bil odziv velik, bo vseh prireditev v sklopu občinskega praznika kar 48. Zato bodo vnovič potekale dobra dva tedna. Letošnjo Jernejevo bo nekje rdeča nit Gorjanci, tako da bo tudi znamenita Jernejeva povorka nekje obarvana z Gorjanci, in sicer bodo to lovci, polhari, pa tudi ti pridelki, les, ki prihaja iz Gorjancev, pa tudi na samem prireditvenem prostoru bo turistično društvo organiziralo Gorjansko vas. Jernejevo 2015 bo prav tako v znamenju konjev in kasaških dirk, saj tamkajšnji klub za konjski šport obeležuje 130-letnico. Tako da bo v povorki sodelovalo veliko konj, pa tudi konjiški klub Šentjerne bo na letošnjem Jernejevem sejmu, ki bo 22. avgusta, predstavil veliko svojih kasačev. Na Jernejevem sejmu bodo obiskovalci lahko poskusili županov golaž, si ogledali in kupili izdelke domače obrti ter prisluhnili pihalnim orkestrom. Leto se v praznik vključujejo tudi mladi. Organiziramo rock koncert z zelo, zelo močnimi nastopajočimi. Prihajajo Bigfoot Mama, legendarni rock band iz Slovenije, in pa seveda iz Srbije pride tudi tribut skupina Red Hot Chili Peppersov. Prav tako bodo nastopile domače rock skupine in kot pravi Rangus, je že zdaj odziv neverjeten. Upajo, da bo tako tudi dan zatem. Imamo 4 turnirje, to so košarka in odbojka, ki se boste odvili tekom dneva. Kasneje bo nočni turnir malega nogometa, ki je v bistvu malo tak romantičen. Imeli pa bomo tudi moderno varianto nogometa Zorbing. Največ obiskovalcev, približno 10.000, si prireditelji obetajo v soboto, ko bodo za zabavo po povorki skrbeli Oto Pestner, Nuša Derenda in drugi gostje tudi z Hrvaške. Večer prej pa pričakujejo veliko množico na petkovi pumpi z Modrijani.